Papež Frančišek je 20. maja po splošni audienci pozval k sodelovanju pri pobudi, da bi se na binkoštno vigilijo spomnili mnogih bratov in sester, ki so pregnani svojih domov ali ubiti samo zato, ker so kristijani. To so mučenci. Rad bi, da bi ta molitveni trenutek razširil zavest, da je verska svoboda neutoljiva človekova pravica, da bi povečal občutljivost za dramo preganjenih kristijanov našega časa in da bi se ta nedopusten zločin prenehal. Pobudo je predlagala italijanska škofovska konferenca. Sodelovale bodo vse škofije v Italiji in druge skupnosti po svetu, ki se želijo pridružiti.